danes v naši knjižnici na predstavitvi knjige dr. Renate Savecelj, ki bi jo rada tudi zelo lepo in posebej pozdravila in se jim zahvalila, da je danes med nami. Še enkrat vsi lepo pozdravljeni in hvala lepa, da ste se odzvali našemu vabilu na današnji večer. Seveda pozdravljam tudi gospoda Matjaža Pikala, pesnika, pisatelja, ki bo danes vodil razgovor. Vejede, je to eno njegovih prvih modeliranj? Ja, ne moram se spomniti nobenega drugega, razen svojih knjig, teh je pa že več. Okay. Tako da jaz mislim, da že vsi komi čakamo na ta razgovor, tako da bi jaz kar vama prosim predala besedo. Hvala lepa. Hvala lepa vam in hvala za povabilo. Hvala lepa, da ste prišli v tako velikem številu, kar nedvomno govori o tem, da je sama tema današnje knjige, ki jo je napisala gospa dr. Renata Savecelj, zanimiva. To pa je izbira. Pa bi vas takoj vprašal, je bilo težko izbrati naslov? Ne. Težko je bilo se spogajati z angleškim založnikom, kakšen bi bil naslov. Namreč moj prvi naslov je bil Tiranija izbire. Nego druge. In založnik nikako ni hotel tega naslova, ker je zbirka, v kateri je knjiga izšla, imela samo knjige, ki imajo eno besedo za naslov. Recimo čas, o času ali pa o telesu in so hoteli tudi o izbiri. In istočasno so rekli, če bo tiranija izbire, potem boš imala izbiro preveč negativno. Ne? Na srečo je v drugi izdaji me založnik poslušal in je potem spremenil, da je tiranija izbire. Tako da v Sloveniji je še stari naslov in če bi še enkrat dala, bi dala tiranija izbira tudi tukaj. Aha. Kaj pa mobitel, jaz sem ga na srečo pozabil doma, prav tako denarnico in osebne dokumente. Je težko izbrati v tej številni ponudbi, če pa že to ni težava, je težko potem izbrati, ne vem, melodijo, ki je samo vaša oziroma na katero se odzovete, da se ne zgodi kot zdaj, da je podobna neki drugi in potem mislite, da je, ne veste več, kateri telefon zvoni. Ne. Potem, ko sem napisala to knjigo, so se mi zelo olajšale vse izbire. Mobitel izbere moj 13-letni sin, kar pomeni, jaz podedujem njegovega starega in tudi glasbo vam nastavi. Tudi avto je izbral. Sploh ne zbiram. Avto? Ja, mislim, družinski avto, ker vem, da bi me on kritiziral, potem pač tisti, ki bi me kritiziral, ne izbere, da mu parameter, koliko nastane, potem pa ne izbere. Hvala Bogu za tako, da si ne. Kako se že reče, sloveče ali slovenske matere? Slavne matere, bomo rekli. Tako je. Renate Savecelj. Zdi se, da živimo v času, ko je izbira neskončna, v resnici je pa na nek način ni, kajti obsojeni smo na obstoječi sistem, kjer je izbira vse v političnem smislu samo ena demokracija, parlamentarizem. A ni to paradoks? Ja, in paradoks zame je, da v ideologijo izbire kljub vsem krizam, vsem povečanju razlik med ljudmi, tako ogromna skupina ljudi še vedno verjame. Cela vrsta raziskav je bila nedavno narejena, recimo sploh v Združenih državah, kaj ljudje mislijo, recimo koliko je bogatstva v rokah najelitnejše recimo skupine. Najprej prva raziskava je pač vprašala, koliko je bogatstva v rokah 20% prebivalstva in tudi druga raziskava, koliko je v rokah 1%. In recimo pri tej prvi so tudi vprašali, koliko bi bila pa pravična razdelitev bogatstva. In odgovor ljudi je bil na prvo vprašanje je bil, ja, najbrž ima 20% najbogatejših v rokah približno 60% vsega bogatstva. Pravično bi pa bilo, da nimajo več kot 30%. Ne? In dejansko imajo pa ti 20% v rokah več kot 85% po nekih raziskavah vsega. Ne?
tisti 1% od teh ima pa 40% pravzaprav vsega, kar je. Ne? In kako to, da se ljudje pravzaprav temu ne obrejo? Ne? To je vprašanje. Kako da, to, da recimo celo v Združenih državah ne podprejo univerzalnega zdravstvenega zavarovanja? Kako to, da ne podprejo večjega obdavčenja bogatašev? In takšne stvari, ki recimo so zelo velika debata, kjer vedno pridemo spet do izbire. Celo pri vprašanju o zdravstvenega zavarovanja bojo ljudje, ki nimajo zdravstvenega zavarovanja, pravzaprav verjeli v neko možnost izbire, ki ti bo recimo pravzaprav neko drugačno zavarovanje, kjer si bolj individum, manj odvisen od tega, recimo kako ti država organizira zavarovanje, omogočila. Izbiro ima zelo, zelo mali procent ljudi. Ker in druga zelo pomembna stvar je, da posameznik, subjekt izbire je potrošnik. Ne, in tukaj je zame bil en grozljiv občutek, ko sem ugotovila, kako smo skozi zgodovino pozabili na človekove pravice in kako so pravice bile nadomeščene z izbirami. Ne, in to se je zgodilo recimo že v 70-ih letih, ko sem v nekih dokumentih recimo opazila v diskusiji, v ameriški diskusiji o splavu, kako naenkrat govorimo namesto o pravici do splava, o pravici do izbire. Ne. In vedno, ko imamo pravico do izbire, se moramo vprašati, kdo je tisti, ki res izbira, ampak ki naj bi izbiral. To je subjekt, ki ima določene finance. Ne. Subjekt človekovih pravic je pa abstrakten subjekt, ne glede na ekonomsko, ne, spolno usmerjenost, raso in podobno. To je pač ta definicija subjekta, ki jo počasi pozabljamo. In grozljivka, ki sem prav pred enim tednom recimo razpravljala z kolegom Andrešom Šajom, ki je mađarski predstavnik v sodišču človekovih pravic, v Strasbourgu je bila, mislim, njegova ocena je bila, da recimo prav diskusija o človekovih pravic na ravni cele Evrope zamera in tudi cela vrsta recimo odločitev prav tega sodišča postaja vedno bolj vezana na neke kulturne specifike, da pač rečemo, ah, te države pa malo drugače urejajo, mogoče pa tu ne gre za neke univerzalne pravice in podobno. V bistvu gre pod krinko izbire za kratenje človekovih pravic, če temu tako rečemo. Radikalno, v tem zelo pomembnem smislu, da ne jemljamo človekove pravice samo kot problem politične svobode, ampak tudi pravice do enakosti, socialnih enakosti, recimo enakosti dostopa do zdravstva, izobraževanja in podobno. Če se navežem na prejšnje vprašanje, torej na vprašanje o izbiri v sistemu, v političnem sistemu, v okviru neke ideologije. V prejšnjem sistemu, v katerem smo živeli v Jugoslaviji, je bila izbira dokaj enostavna, oziroma izbire sploh ni bilo, izbira je bila ena sama, tako kar se tiče političnega sistema, oziroma prevladujoče ideologije, kot tudi do banalne izbire v, ne vem, samopostrežni trgovini z novim sistemom, demokratičnim, oziroma z novo ureditvijo, kapitalistično se je to dokaj spremenilo. Kakšne so posledice v bivših, ne vem, komunističnih državah? V knjigi opisujete primer Litve, na primer. Pri izbiri, ne vem, na področju ali ljubezni, ali same trgovine, v politiki. Kakšne so posledice? Ja, ta primer, ki ga opisujem v knjigi, ki pa se nanaša na to, da neki občutki, prvi občutki ob izbiri v teh postsocialističnih državah so bili, da ljudje pravzaprav niso navajeni izbirati in da obstajajo pač nek subjekt, recimo ameriški ali pa zahodnoevropski, ki je že toliko navajen živeti v ideologiji izbirati, da zna izbirati bolje. Ne? Če poznaš malo bolj zahodni evropski svet, veš, da tudi tam je zagata v izbiri pravzaprav podobna. Ne? Zdaj, v teh 20-ih letih mislim, da neke velike razlike ni. Da obe družbi, ta postsocialistična in tudi recimo ta, ki je že dolgo kapitalistična, sta neki klasični potrošniški družbi, kjer nažalost srečamo vse zagate, ki jih ima posameznik, ko začne sebe, svoje življenje, svoje telo, ljubezen, zdravje, dojemati prav tako kot stvar izbere in kot nekaj, kjer lahko deluje s pomočjo racija. Ne? Namreč ideologija izbere temelji tudi na tem, da lahko ti predvidevaš
stvari in prav tukaj posameznik deluje kot na nek način vsemočen posameznik. Mi celo glede naših otrok razmišljamo, da lahko pravilno začrtamo njihov razvoj. Naši starši se niso toliko trudili s tem, kaj bo z nami in kaj bo recimo njihova dejanja pri nas povzročila, kako nas bojo usmerili in podobno. Mi se poskušamo na razne načine izogniti presenečenjem, tveganjem, izgubam in tukaj ljudje trčijo ob zagato, ker pač racionalna izbira je zelo en majhen del izbire. Zelo malo izbir pravzaprav je vezano na to, da dolgo tuhtamo, racionalno presojamo in potem izberemo nekaj, kar nas ne bo presenetilo ali pa kar nas ne bo na nek način tudi razočaralo. Po čem se potem takem ravnamo? Če ne po racijo, oziroma če ima racijo tukaj zelo majhno vlogo? Prvič, pri individualnih izbirah se moramo zavedati, da je zelo velik naših izbir vezano na to, kaj izbirajo drugi in kaj predpostavljamo kot družbeno ustrezno izbiro ali pa željeno izbiro. To recimo sama opažam pri študentih prava. Ne? Jaz sem presenečena za Slovence, ne vem toliko, ker nisem se toliko z njimi pogovarjala, ampak recimo na Zahodu, kadar vprašaš študente prava, zakaj so šli študirati pravo, ki ga bo večinoma vsi sovražijo ta študij, ker je grozljiv, ne? Dolgočasen, depresiven, zelo naporen in tako, rečejo, ja, zato, ker ne vem, je bil oče pravnik, ali pa zato, ker je bila mama žrtev holokausta, stara mama, ali pa kaj takega, ali pa rečejo, no, sem gledal filme, pa zgleda življenje kar lepo, ne? Ali pa ne vem, oče je zdravnik, pa ga je strah, da ga bojo tožili pacijenti, pa je bože, sem jaz zdaj pravnik, da očetu pomagam. Ne? Tukaj v bistvu zelo redko srečaš nekoga, ki reče, čuj, pa recimo bila moja izbira. Že pri takšnem banalnem primeru vidimo, da so izbire zelo vezane, kaj ugibamo, da recimo je izbira v družbenem kontekstu. In seveda ljudje imajo zelo velik zagat ob tem. Namreč tudi, če imajo občutek, da izberejo neko pravilno izbiro, navadno neka zagata tvoje želje, ki pa je pravzaprav neka nezavedna želja, se odpre. In kaj pa je recimo neka naša želja, kaj je pravzaprav tista prava izbira, pa zelo velikrat racionalno ne vemo. Zato je nezavedno zelo pomembno na nek način drug dejavnik, poleg tega ugibanja, kaj bi izbrali drugi ali pa kaj bi izbrala družba kot taka, je posameznik vedno zaprečen tudi z nezaveznimi mehanizmi pri tem, kaj izbira, pa česa ne. In danes, opažam, je zelo veliko ljudi, ki pravzaprav ne more izbrati nič. In zgodila se je na neki način neka skoraj anoreksija izbire, ne? Ob tej tiraniji izbire se ljudje čutijo tako zelo poklicani razmišljati, racionalno, pravilno izbrati, da ves čas tuhtajo, ves čas prelagajo in na koncu se ne more odločiti. Posebej na področju ljubezni, imeti otroke ali ne, te dosti pomembne stvari v našem zasebnem življenju. Kaj je bilo nezavednega recimo pri Slovencih ali pa tudi v kakšnih pri narodih drugih postkomunističnih držav, ko so se odločili za samostojnost, namreč zdaj 20 let potem, pravite, da je to že dolga doba, zaživeti v nekem drugem sistemu, v kapitalizmu, ampak kot da smo pri nas to spoznali še zdaj na svoji koži, kaj to pomeni, ta kapitalistični sistem, namreč pojavljajo se pa zdaj na nek način neke jamrarije oziroma obžalovanje, češ v prejšnjem sistemu je bilo bolje, pa vendar smo se odločili za tega. Ja, ne vem, če toliko te nostalgije. Mislim, da ne morem reči, da je vse prisotna. Mogoče enostavno pač želja po boljšem življenju. Absolutno želja po večji varnosti, ne? In večji enakosti. Zdaj, v bistvu, tudi nimamo občutka, da smo mi pravzaprav kapitalizem izbrali. Ne? Na nek način je bila to ena vrsta izsiljena izbira. Sledili smo nekemu modelu, ki smo ga pač videli drugje. Druga stvar je izbira naše samostojnosti, tudi to je bila do določene mere izsiljena izbira, ko je pač prišlo do te točke, da recimo pogovori z Miloševičem in z njegovom zelo močno politično zaslombo v bivši Jugoslaviji pravzaprav niso bili več možni. In potem se je pač pokazalo, da je dejansko to tista izbira, k
katero moramo iti. Čeprav so obstajale seveda diskusije že prej o tem, ampak ni bilo pa tega močnega poriva, da bi se recimo zelo, zelo močno okrog ideje samostojnosti politično organizirali. Zdaj, seveda zagata današnje družbe je, da je še vedno zelo malo razmišljanja o tem, kam naprej. Ne? Ali obstaja alternativa in kakšna alternativa obstaja temu kapitalističnemu sistemu, v katerem živimo. In tukaj smo Slovenci zelo podobni situaciji kot drugje. Naš problem je, da premalo pogledamo naokrog. Meni je žal, da imamo v Sloveniji tako malo mednarodne politike, da tako malo imamo celo dopisnikov ali pa tako malo pisanja o zagatah, ki jih vidimo v drugih državah. Tudi vsi naši politiki pa različnih političnih orientacij v zadnjih letih, desetletjih, se mi zdi, da so pravzaprav premalo potovali na način, kako je treba potovati. Tako da to nekam potuješ, preveriš, kaj je tam dobrega, pa kaj je slabega, kaj so njihove zagate in se mogoče iz njihovih napak tudi kaj naučiš. In istočasno je tle premalo bilo pri nas v zadnjih desetletih, dvajsetih razmišljanja, da lahko si izmišljamo tudi kaj drugega, ne? Da lahko mi eksperimentiramo, da lahko razmišljamo malo izven ustaljenih tirnic, to, kar se dogaja drugje. Ampak ne, mi smo včasih, ali pa ne malokrat, bolj papeški od papeža, odkrivamo toplo vodo, tam, kjer to ne bi bilo potrebno. In živimo, kot da ne bi poznali, rekla, svet je velik in rešitev je takoj za vogalom, kot ste rekli. Jaz, to se nam se že dolgo smije v Bruslu, kjer pravi, da v Bruslu pišejo zakone, Poljaki jih berejo, Slovenci jih pa implementirajo. Ne? Ja, žal. No, toliko recimo na temo ali pa na politični pogled pri izbiri. Prej ste se že dotaknili izbire v ljubezni, ki je po mojem mnenju nasploh v knjigi, ki je aktualna, ki obravnava nedvomno sodobno temo in ki je tudi ustrezno duhovita. Eno bolj zanimivih poglavij, seveda, za recimo na splošno, za bralce, pa tudi, se vemo, kako je s tem, da nas te zadeve najbolj zanimajo. No? Že prej sva omenila, kaj se dogaja v teh, recimo, postkomunističnih državah, pri izbiri v ljubezni, primer Litve, kako litovci, se pravi moškega spola, pa ne samo oni, to se dogaja tudi drugje, zdaj izbirajo ženske. Ja, kot sem že, ne vem, omenila tudi v knjigi, je pravzaprav ta izkušnja Litve mi je bila zelo zabavna iz tega področja, ker moje gostiteljice so bile izključno ženske in ves čas, ko sem bila v Litvi, sem srečevala intelektualke, ženske, ki so organizirale debate, imele so običajno tri službe na fakulteti, na kakšnem inštitutu, pa še v kakšni marketinški agenciji so te prevajale, da so potem zaslužili recimo dovolj, ker je akademsko življenje ni pač dalo in dovolj finančnih sredstev, večinoma so bile ločene in prav njihova izjava je bila, ko sem vprašala, kje so litovski moški, da so oni si pač nekje bili žrtve tiranije izbere. Ne? In ko je se pojavil kapitalizem, so seveda mogli zamenjati tudi stari model žene za novi. Mislim, da tukaj pravzaprav se pojavil en globalni problem na ravni ljubezni. Spet ne zadeva samo države, ki so šle skozi tranzicijo, celo recimo v sodobni Indiji, da danes lahko beremo o zelo podobnih zagatah z ljubeznjo, kot jo imajo že dolgo na Zahodu. Namreč, ko ljubezen postane stvar racionalne izbire in ko postane stvar tudi, kjer lahko najdemo nek ideal, se začnejo zagate tega, da ljudje zelo težko se soočijo z kakšnimkoli minimalnim konfliktom, ki se pojavi recimo v nekih obdobjih ljubezenske zveze. Na začetku postane vsakršen konflikt že znak, da izbira ni bila pravilno izpeljana. Ne? Tukaj, recimo, prav če se vrne spet nazaj v Indijo, ne, trenutno se soočajo izjemnim porastom ločitev. No, v relativno tradicionalni družbi imeti takšne poraste ločitev je pač postavilo sociološko vprašanje in recimo raziskave, ki sem jih brala, so pokazale,
da se danes ljudje ločijo zaradi najmanjše zagate, ki se zgodaj zgodi v recimo zakonu. Na en primer, dva se poročita, potem mlado poročenka ugotovi, da ta njen soprog na Facebooku še ni zamenjal profila, da je poročen. Ne? In da je še tam samski, to je pomeni takoj že znak zaločiti. Ne? Potem recimo celo tako banalne stvari, da ste ugotovili, da imate čisto različne želje, na kakšen način recimo si bojo prali zobe. Ne? En bi si jih prav, ne vem, po vsaki hrani, drug bi si jih prav enkrat na dan, tudi to je znak velike razlike med njima. Ne? Družba je naenkrat postala preobčutljiva na te zagate. Posameznik je postal pravzaprav zelo zaščitniški, boji se vsakega nove ranjenosti, istočasno pa seveda novi mediji, internet, da takšno možnost izbire, takšno tudi možnost ideala, da ljudje v bistvu zelo hitro pač najdejo neko napako in seveda iščejo zamenjavo za objekt, ki so ga trenutno našli. In veje oblasti, recimo sodišče, tem razlogom za naročitve zelo radi ustrežejo po drugi strani. Ja, seveda, vse to dober posel, ne? V redu, v Združenih državah Amerike pa navajate primer ženske, oziroma tudi najbrž več žensk, išče partnerje kar z oglasom, to točno določenimi tipi moškega, ki ga želijo dobiti oziroma izbrati. Ja, v Združenih državah je postala izbira v področju ljubezni tako zelo kompleksna, da ljudje pravzaprav izbirajo v največje detalje. Kar pomeni, da pač ne samo, da posameznika, ki ga iščejo, si popolnoma začrtajo, kako naj bi izgledal, kakšno izobrazbo in podobno naj bi imel. Tudi, ko pride do reprodukcije, ne, je danes to izključno postalo stvar izbere. Ne. In sicer še posebej pri umetni oploditvi ali pa podobnih načinih, ljudje danes poskušajo izbrati vse, imamo celo vrsto danes fenomenov, kako recimo tudi ženske, čeprav bi lahko rodile, se ne želijo več roditi, da se ne bi poškodovali telo, ne? In raje najamejo surogatno mati, da to delo upravi na mesto njih. Ne? Tudi to, mislim, med zelo bogatimi stoji ni nekaj nenavadnega. Moja žena pravi, da jo izbira dela živčno. Zakaj? Kaj to pomeni? Ja, potem pa mora dati, kot sem rekla, oglas kakšnemu otroku ali pa koni. Moškem, oziroma... Ja, ali pa hčerki. Prepustiti delo komu drugemu. Nasploh nas to izbira dela živčne, oziroma to je nek psihološki pojav, ki gre ob boku za izbiro. Kaj se dogaja? Ja, prva stvar je, da je izbira seveda zelo pomembno povezana s tesnobo. Ne, namreč pri obeh se srečamo z neko željo, hkrati pa z nekim mankom. In istočasno seveda, ko razmišljamo, da imamo neko racionalno moč nad tem, da bomo našli ideal ali pa da se bomo izognili izgubi, takrat se pojavi tudi občutek krivde. In ta občutek krivde, da smo napačno izbrali, je tisti, ki nas velikokrat dela še posebej živčne. Ne? Jaz opažam, recimo, da vse te raziskave, ki so bile do zdaj narejene na temo izbire, so seveda pokazale na to, da se da te živčnosti izogniti tako, da izbiramo med manj stvari. Ne? Zdaj, klasične knjige o izbiri, predvsej jih je bilo že napisano, psihološke, so recimo pokazali, da če gremo v samo postrežbo, pa imamo 100 marmelad, bomo živčni. Ne? In ne bomo vedeli, velikrat ne bomo niti kaj izbrali, ker jih je preveč. Ne? Če jih je 10, je velika možnost, da bomo med njimi nekaj izbrali. Ne? In zdaj te knjige potem ljudem daje na svete, kako si zmanjšati število, ne vem, marmelad, ki jih gledajo. Ne? Da bojo recimo kaj izbrali ali pa kako nekako najti način, da ne bomo zbirali kaj preveč. Zdaj, meni so recimo še pa bolj zanimive tiste razlage, ki pokažejo, da se najbolj sekiramo potem, ko smo nekaj že zbrali. Ne? Recimo,
ljudje najbolj berajo analize kakšnih tehničnih pripomočkov, aparatov, ne vem, kamer, kaj takega, ali pa celo avtomobilov, potem, ko so ga že kupili. Ne? Zdaj, najprej porabimo cele mesece, da analiziramo en objekt pa drug, ne? Potem, ko ga pa že kupimo, pa še bolj beremo. Ne? Zakaj? Zato, ko potem, ko smo nekaj že izbrali, se hočemo prepričati, da smo vredno zbrali, ne? Da nismo polomni. Ne? In v bistvu prav s tem na novo z analizo poskušamo sami sebe potolažiti. Tukaj v teh zagatah ob izberih imam jaz zelo lep primer, kako te recimo lahko trgovci, če so dobri psihologi, manipulirajo pri izbirah. Ena moja prijateljica, ko je bila študentka, se je preživljala za prodajanjem avtomobilov v Kaliforniji in ona je zelo dobro pogruntala psihologijo ljudi, ki so kupovali. Namreč, recimo, da je prišel moški, povedal tok pa tok bi porabil denarja, tok imam otrok, tak imam želje, tak imam način življenja in sta recimo zbrala en avto, ki bi bil primeren. Seveda, moški je rekel, no, preden se odločim, grem domov, da vprašam ženo, pa prespim. No, tik preden je on odšel, mu je ona rekla, ja, ampak no, ta avto, ki ga zdaj kupujete, je super. Naslednjič, ko pa pridete, ko bo otroci že na fakulteti, ko boste imeli več denarja in tako, si pa kupite tistega malo boljšega, ne? Sicer ga pa sploh zdaj le narabite. Ne? Večina njenih kupcev je naslednji dan kupila tistega malo boljšega, malo dražjega. Ne? In postala je tako dobra, da je začela prodajati avione. Celo v Sloveniji je bila, pravi, da je tudi tukaj neke avionske dele prodajala najbolj uspešno. Pa se avionu ne reče Falcon. To je moram pa vprašati. Kako izberete v samogostrežni trgovini? Vi, prav sem, mislim, da v Kolumni, v Sobotni prilogi, pred časom sem že pozdravil, kako se že odločite, naprimer, ne vem, med marmeladami, ki ste jih prijeli. Ja, zdaj, rekli, če... Gledate znamko, glede na koliko stane, ali kako? Zdaj, jaz blazno ne rada hodim v te velike trgovine. To je en fenomen, ki pa ne vem, mogoče bi ga vi lahko razložite, pa kdo tukaj, zakaj imajo Slovenci tako radi te trgovine s prehrano. Nismo še na točki take izjemne lakoti, ampak ne poznam recimo naroda, ki bi tako rad se sprehajal v Lecler, ne? Gledeš sprehod v Lecler. Mislim, meni je tist obisk tesnoben. Ne samo že na park placu se skoraj skregaš, pa z vozički se nekaj prerivaš, ne? In ta svetlova in ni zunanjih luči, svetlova in podobno. Tako bom rekla, tako da jaz izbiram zelo slabo, ne? Mislim, samo neke nujne stvari in pobegnem, tako bi rekla. Če v, recimo, v Veliki Britaniji pa vem, en trik, ki obstaja tam, je pa ta, da moraš vedno izbirati tiste stvari, ki so zelo težko dosegljive. Od spodi nekje moraš kaj pobrati, recimo, če špagete kupuješ, ali pa zelo visoko gor, ne? Ker tam so najcenejše. No, se pravi, da je treba pri izbiri poznati tudi določene trike, biti namazan z vsemi žalbami, da bi lahko dobro izbrali. Ja, če se kot potrošnik želiš zaščititi, da ne bi bil preveč sužen recimo tehle konglomeratov in teh korporacij, potem vsekako. Ne. Seveda pa, če boš ti zelo veliko raziskoval, potem je pravzaprav ta druga žalost izbire, da porabiš ves svoj koristen čas pravzaprav za to proučevanje, kaj bi kot potrošnik v bistvu izbral. In mislim, da je tukaj nas ta potrošniška ideologija na zelo dober način zaslužnila, ne? Da porabljamo toliko časa prav za take preproste potrošnje. In zdaj tukaj ne razmišljam o tem, da je posameznik zelo reven in da zaradi tega mora zelo paziti. Razmišljam o nekem recimo srednjem razredu, ki pravzaprav ogromno časa porablja dan danes za neko preprosto potrošnjo, kot sem rekla, sprehajanje recimo po Leclercu. In istočasno seveda nas je ideologija izbira naredila pravzaprav sužnje tudi tega, da ves čas razmišljamo, da lahko, da imamo toliko zelo veliko moči pri individualnih izbirah in da pozabljamo na te druge momente izbere, to, ko smo na začetku rekla, politične izbere, izbere, kakšne družbi želimo živeti, izbere, ki se vežejo na ekologijo,
te pomembne izbire, ki zajemajo neko skupnostno delovanje. Prav tukaj smo recimo pozabili na element izbire in ta element je zelo pomemben. Imamo zelo nizke udeležbe na volitvah, neko recimo pasivnost, ne, celo na naših velikih referendumih, ko mi še spravimo ljudi in podobno. Podobno je na Zahodu, tukaj nismo čist nič drugačni Slovenci, pa čeprav včasih mislimo, da smo. Filozofsko vprašanje, antropološko vprašanje, a imamo sploh možnost kakšne izbire ali je vse vnaprej določeno? Absolutno imamo. Tukaj pa jaz ne verjamem v predestinacijo na noben način. Mislim, da smo radikalno odgovorni glede tega, kam gremo. Zelo veliko bo napak, zelo veliko bo treba imeti preigravanje scenarijev, tudi utopij. Zelo veliko je pravzaprav odgovornosti na nas, da razmišljamo, kakšne so opcije, kako naprej, ne? Od naših lokalnih problemov do globalnih. Jaz mislim, da pravzaprav se bo nek sprememba zgodila najbrž šele z nekimi še večjimi ekološkimi katastrofami, ki se nam vsekakor obetajo v prihodnosti. Predpostavljam si, da bomo takrat mogoče globalno tudi prisiljeni v neke nove izbere kot zdaj. Se pravi, sprememba zavesti. In a je to povezano torej z evolucijo? Evolucijo? Ne mislim, da je tukaj. Mislim, če pogledamo minimalno naprej, vidimo, da se nam obetajo radikalne spremembe. Ne? Mogoče celo imigracija ne bo šla več v tej smeri, kot gre zdaj, da bo imigracija šla iz razvitih držav v nerazvite zaradi recimo ekoloških katastrof. Zelo hitro pozabljamo na katastrofe Fukushima, recimo segrevanje. Čim pogledate malo na južno poloblo, boste videli, koliko držav recimo se je radikalno otoplilo, koliko je izgubilo ogromne pase morja. Ne? Vemo, da se nam zelo tali sneg na severu. Vemo tudi, da lahko pričakujemo, recimo glede na politične konflikte v svetu, atomsko vojno. Mislim, še dan danes imamo konflikt med Severno in Južno Korejo zelo, zelo zaostren. In tukaj živimo na neki temperani bombi. In mene je pravzaprav tega strah. Kapitalizem gre v grozljivo smer novega suženstva. Mi razmišljamo seveda o naših zagatah, ekonomske krizi tukaj, ampak če pogledamo, da v večino naše proizvodnje opravijo zdaj v Bangladešu, Vietnamu, seveda na Kitajskem, da v Bangladešu delavec zasluži 40 evrov na mesec, da v bistvu dela vse naše obleke, ki jih imamo, da živi v bistvu v suženskih pogojih, brez pravice organiziranja, v nekih posebnih industrijskih conah, ki so tudi izuzete kakršnemukoli nadzoru, ki imajo svojo privatno policijo. Moramo se bati, da pravzaprav vedno več kapitalistične proizvodne se organizira na ta način. Nove oblike suženstva, nove oblike nadzorovanja. Danes Amerika že ima en največji center za zbiro vseh možnih podatkov o svojih državljanih, vsi e-maili, telefonski klici. Vse se bo zbiralo v tem centru v Utahu, kjer naj bi se predvsem borili proti terorizmu. To so tiste točke nadzora, kjer spet ne bomo imeli nobene izbire, kjer nas ne bojo samo nadzorovali, tako kot nas že zdaj, recimo Yahoo, Google in to kot potrošnike, ne? Ampak bomo na paradoks način še bolj nadzorovani politično. Kako pa se potem takem reče temu, o čem zdaj govorite, to je, mi imamo izbire, kako se potem temu reče? Nova oblika avtoritarnih organizacij družbe, lahko rečemo. Mislim, naslednja točka je seveda odpiranje vrat mučenju. Spet tukaj, mislim, kaj se dogaja z ameriško politiko v Afganistanu, v Iraku, v Guantanamo in podobno. Večina drugega sveta drži tukaj pač na nek način in mi rečemo na koroškom štango, da tudi Slovenija, ne, za svojim sodelovanjem v NATO. In mislim, sama tudi opažam pri mladini, tukaj spet ne vem toliko za slovensko, ampak recimo, če se omejim na ameriško, neko relativno tolerantnost. Ja, če je pač treba mučiti, je pač treba, kaj ćemo, ampak na nek način je ta diskurs, kaj je postalo sprejemljivo, postal tako vse prisoten, ne, da je zelo malo kritike.
Skratka, mene je strah novih oblik nadzorovanja, ekoloških katastrof, zelo pomankanje diskurza človekovih pravic, radikalno spreminjanje teh oblik demokracije, v katere smo do nedavnega še verjeli, v neke nove oblike avtoritarnih družb, pač družbe po modelu recimo Kitajske, ki zelo lepo funkcionirajo, da imaš svobodni trg pa avtoritarno oblast, zelo podobna recimo struktura je tudi v Vietnamu. In seveda še večje izkoriščanje posameznika. Ne? Na psihološkem nivoju psihoanalitiki opažajo izjemno povečanje tesnob, depresij, blazno povečanje seveda novih oblik odvisnosti in še posebej seveda odprta vrata psihofarmakološkim načinom zdravljenja. Ne? In tudi pri nas seveda vidimo, da ljudje trpijo dan danes na zelo drugačne načine, kot so trpili prej, ko je obstajala neka druga oblika pomankanja in seveda druga oblika nesvobode, če se obrnem na socializem. Odločitev za več demokracije, za bolj pravno državo, za zauzemanje za več osebnih človekovih pravic, za ekološko ravnanje, to torej pripomore, pa naj bi pripomoglo v boju ali po soočenju s tem, kar ste našteli v prejšnjem odgovoru. Ja, in tudi to, da se ne jemljamo ves čas nemočne, pasivne, da se upremo, da gnemo na ulice, da pišemo, da razmišljamo, da smo kritični, da se zavedamo, da smo državljani, da smo s tem soodgovorni za to, kaj se dogaja z nami in kaj se bo dogajalo z našimi otroci. Potrebujemo za to coaching? Ne, jaz mislim, da večinoma ne. Večina, kaj je to coaching? Ta coaching seveda imamo že zelo veliko v Sloveniji, to so pač novi načini svetovanja. Zdaj, seveda mnogi posamezniki v tem najdejo neko uteho, kadar se najdejo v zagati, ko iščejo nek nasvet. Dan danes se pač mnogi obrnejo k svetovalcem, takšnim in drugačnim. In pač seveda v nekaterih primerih lahko dobijo zelo koristne nasvete. Mnogi pa seveda iščejo neko avtoriteto, ki jim bo pomagala, da se raznim tesnobam, zagatam izognejo. Ta coaching je postal pravzaprav tudi en zelo dober nov biznis. Ne? Tudi neka nova, tek nov način, ki je povezan s tem, da moramo biti vedno bolj produktivni. Spominjam se, pred nekaj leti je prijateljica postala dekanja ene univerze v Nemčiji in ko je prevzela to funkcijo, so ji dali coacha. In zakaj? So rekli, ja, ta coach te bo naučil, da ne boš zapravljala časa. In prve 14 dni je mogla ona pisati, kaj dela vsakih 15 minut. Ne? Tako da v bistvu je to tudi nov način nadzorovanja. Namreč ta ideja, da ne smemo zapravljati časa, da moramo biti ves čas organizirani, produktivni, to je drug del te ideologije izbire. Ne? Seveda posameznik, ki tem nasvetom sledi, običajno obupa, se čuti, da je kriv, da ni dovolj dober in podobno. Čeprav zadnji trendi knjig iz tega področja, kot sem jih opazila v Združenih državah, grejo že v smer, da pišejo, da je kaos dober, da je prokrastinacija dobra, da je zapravljanje časa na druge načine dobro in podobno. In še posebej, da je dobro tudi, da nam je dolg čas. Kaj se pa strinjam? Jaz tudi, kot pesnik. Sicer ne bi mogel ničesar napisati. Pa tudi to sem slišal, da kakšne najamejo coacha za to, da jim pomankljivosti spremeni v prednosti, oziroma jih tako stresira. Tudi zato naj bi šlo pri coachu. Recimo, med drugim, kar ste našteli do zdaj. Ja, in tudi v ljubezni seveda. Dan danes, če si pred zaposlen, ti coach najde tudi partnerje, tako da vse ti najde. No problem. Slovenska popevka pravi nekako takole, vedno na voljo sta dve poti, ti pa izbereš tisto, ki je ni. Vi citirate... To je pa zelo pesimistična popevka. Zakaj? Ja, ker do zdaj so bile vse te izpeljave na to, da izbereš tisto, ki je težja, ne? Ali pa da je...
te pa, te pa sploh ni, da je čist absurdno. Mislim, to pa tako za umor, ne? Vi pa citirate Roberta Frosta, ja, in v knjigi, in njegovo pesem, kjer izbere pot, po kateri še nišče ni šel. To pa je, to pa pomeni kaj? Ja, seveda, mislim, ta ideja je pač, da se tvegaš, da se odcepiš od običajnih in iščeš pač tam, kjer recimo še nihče ni hodi, in seveda s tem prevzameš določeno tveganje. Ne? Zdaj, vaša kombinacija me je malo razžalostila, ker bi si želela, da Slovenci bi vsaj po Frostu nekako se sledovali, pa, če pa misliš, da poti pravzaprav ni, potem je samo depresija. Ta. Budasta popevka mi je pač padla na pamet. Škoda, da je nisem prej vedela, bi jo dala v knjigo. No, ampak ja, ta primera, Frostova primera se mi zdi zelo ljuta. Se pravi, on je izbral, je nekako samohodec, ne? To je lahko povedal. Ja, ampak kot jaz naprej rečem o knjigi, dan danes posameznik ne stoji samo več med dvema potema, na razpotju dveh poti, ampak je na razpotju konglomerata poti, ne? Tako velik je, poti in zaradi tega se ne more nič odločiti. Ne gre po tisti manj ohojeni, ampak stoji zmrznjen, ne ve, kaj hoče, katera bi bila prava. In tukaj mi prijatelji psihoanalitiki dajo zelo veliko primerov, kako to zgleda. Ne? Recimo, da pač posameznik ima občutek ves čas, da ne ve v bistvu, kdo je in kam pravzaprav gre, kaj bi bila prava stvar, da je naredi, kaj je njegovo poslanstvo, kaj drugi želijo, kaj on želi in tle posameznik na nek način zmrznen v tem svojem neodločanju. Drugi primeri pa so seveda primeri, ki sem jih pač nekoč tudi omenila, ki mi je povedala moja prijateljica Suzi Orbach. Ona veliko dela z ženskami, ki imajo razne težave od motnje hranjenja in podobno. Bila je tudi psihoanalitičarka princese Diane, ne? In Suzi pravi, da tipična njena pacijentka je pa danes recimo ženska recimo srednjega razreda, ki pride k njej že z listo najboljših izbir, ki jih je naredila. Ne? Šla je v najboljšo šolo, dobro je službo je našla mogoče, potem je celo stanovanje zrihtala, še bilo mogoče ima fanta, pa lepa je, vitka, vse. Ne? Potem pa naredi nekako izračun, pa pravi, kje pa je užitek. Ne? Vse sem naredila prav, pa se počutim tako slabo, pa nisem srečna. Ne? In tukaj, recimo, Suzi pravi, da je, če pogledaš, kakšne izbire je takšna ženska naredila, so bile to izbire, te družbeno, recimo, nekako glorificirane izbire, ne njene lastne izbire. Ne? In seveda, ta zagata, kaj mi prinaša srečo, kaj mi prinaša zadovoljstvo, je spet en zelo velik problem. Jaz sem zelo, zelo proti ideji sreče. Mislim, da je ta ideja pripeljala ljudi do zelo velike nesreče. Namreč ta glorifikacija ideje sreče. Imamo cel kup narodnosti, ki zdaj analizirajo, koliko srečni so njihovi ljudje. Recimo, Angleži imajo prav inštitut, ki meri sreče ljudi, ki so, mislim, vedno bolj stisneni ekonomsko, pa jih sprašujejo o njihovi sreči. Ne? Celo ta krasna kraljevina Bhutan, ne, je, mislim, jaz sem to državo pred leti obiskala, ne? In tam ta sreča zgleda tako, da 40% prebivalstva nima nikakršnih pravic, še posebej, če so kakorkoli povezani z Nepalci. Če se recimo poročiš z Nepalcem, zgubiš socialne pravice, tudi tvoje otroci ne morejo več v državne šole. Tako da in istočasno so oblečeni čez dan v te narodne noše, ne? Je pa to obligatorno. Če nisi oblečen v narodno nošo, greš v zapor. Tako da, mislim, sreča, 5 let sreče, kot jo oni pravijo, da imajo 5-letne programe, je velika cena, za katero, mislim, ljudje plačajo. Seveda tudi kadit ne smejo piti, pa dobro, mogoče je to še v redu, da so jim prepovedali. Ena najtežjih izbir je opisana v knjigi Sofijina odločitev. Za kakšno izbiro gre tukaj? Ja, tukaj pač seveda večina ljudi je najbrž brala roman ali pa ste videli film, gre pač to zagato, ki se je zgodila v tem, no, film je na osnovi romana Williama Styrona in Sofija v koncentracijskem taborišču je postavljena pred odločitvijo ali izbere, da bo živel njen sin ali hčerka, ne, in seveda ne more izbrati. Potem, ko jo ta komandant sili in sili izbere, da bo živel sin, seveda nacisti ubijajo oba.
In knjiga je pač o tem, kako se ta ženska pravzaprav celo življenje ne more pobrati zaradi te izbire. Ne. Jaz sem po naključju srečala vdovo pisatelja Styrona in sem jo vprašala, ne, kako to, da je prišel Styron na to idejo te problematične izbire in rekla je, da je imel nek tak priblisk, ko je v hiši, kjer sta ona dva živela, opazil neko mlado Poljakinjo, ki se mu je zdela nekako ves čas depresivna. Ne? In potem, ko je opazoval to Poljakinjo, je nekako razmišljal, kaj če je ta depresija mogoče bila vezana na neko grozljivo odločitev, ki je mogoče nekoč mogel izpeljati. Ne? Zdaj, paradoks te zgodbe je seveda, da je bil Styron sam globoko depresiven. In ena njegovih najlepših knjig je autobiografska pripoved, za angleški naslov je Darkness Visible, ne vem, videna tema, ne vem, če je pri nas prevedena, mogoče je, to je kratka knjiga, kjer opiše svoj lastni padec v depresijo. Ne. Namreč, on sam je nenehno padal v depresijo in njegova zagata je tudi bila, da potem, ko je napisal to Sofijino izbiro, pravzaprav skoraj da ni mogel več nič napisati. Ne. In napisal je pač eno veliko stvar in vse ostalo nekako se mu je zdelo, ni bilo na tem nivoju. Seveda, ob vseh teh njegovih izbirah in zagatah je izjemno trpela njegova žena. Pri Lacanu govorite, da gre za izsiljeno izbiro, to pa nazovite s primerom, ko ropar ustavi žrtev in od nje zahteva denar ali življenje, pri čemer je ta oseba v vsakem primeru na slabem, zaradi tega, ker če se odloči za denar, ji ropar vzame življenje, če pa za življenje pa ostane brez denarja. Kako je s tem pri Lacanu? Ja, no, vse ta kompleksno pojem izsiljene izbire mi je pri tem pisanju te knjige zelo bil v pomoč. Namreč, ko sem razmišljala izbira ja ali ne, na kakšen način, sem prav pomislila na te momente, ko na nek način izbereš, pa ne izbereš. Oziroma, ali ko pravzaprav misliš, da je izbira, pa pravzaprav izbire ni bilo. In ravno recimo tudi ta Sofijin primer je tak primer izsiljene izbire. In seveda cela vrsta naših izbir v življenju so te vrste. Vse še iz bivše Jugoslavije se spominjamo, da smo imeli možnost recimo izbrati, ko smo šli v vojsko, celo moj kolega se spomnim, ko je bil v vojski, si mogel ti pač podpisati, da svobodno izbiraš, da si član, da postaješ član Jugoslovanske ljudske armade. Seveda, če si rekel, no, če je svobodna izbira, potem pa ne bom podpisal, si pristal v zaporu. Ne? Obstaja tudi kar precej držav, kjer recimo so volitve zapovedane, ne? Kjer če ne voliš, si kaznovan. Ne? Recimo tudi v Avstraliji moraš iti voliti. Je obvezno, da voliš. Ne? Tako, kako pri nas? Bi bilo v redu tako? Ja, ne vem, če bi bilo v redu. Ne moram reči, da se jaz pravzaprav s tem strinjam. Je pa to neka zagata, ki kaže na to, da je veliko krat izbira pravzaprav nam ponujena, pa nam pravzaprav ni, ali pa včasih nam je na tak način tudi usiljena. Lacan seveda pa razmišlja tudi v bolj kompleksnih terminih, da je sam vznik subjekta v bistvu povezan z neko izbiro. Da v bistvu posameznik je ves čas na točki, da se mora sam izbrati, pa čeprav te moči nima, ker je zelo odvisen od jezika, kulture, vsega družbenega, kar se dogaja okrog njega in seveda zagata, ali bomo živeli ali ne, je zelo ključna izbira, s katero se posameznik nenehno ukvarja. Zato so mi bili pač recimo ti primeri. Camilla pač pravi, da se vsak dan vpraša, ali bi popil še eno kavo, ali bi se pa ubil. Zelo ključno vprašanje, ne, da je v bistvu to meja med življenjem in smrtjo tista traumatična izbira, s katero se kot svobodni posameznik nenehno ukvarjamo. Sartre, da pri tistemu obupancu, ki stoji na robu prepada, da je najbolj, kako že grozno to, da ima spon svobodo, da se vrže. Ja, to je pač ta eksistencija. Oziroma pri Kierkegaardu možnosti izbire. Ja, možnosti. To v bistvu, da imaš pravzaprav svobodo, je pri Kierkegaardu tisto, kjer on vidi, da je recimo svoboda, oziroma možnosti je tist moment, ki je za njega najbolj tesnoven.
Se pravi, izbere nimamo, ko je treba umreti, umreti je treba, pa tudi kaj, poročiti se, kar treba pa otroke narediti, znači izbirati. Pri umiranju je zdaj prišlo do velikih sprememb. Tukaj je tudi izbira postala zelo pomembna. Ne, še bolj, kot si mislimo, namreč obstajajo zdaj zelo velika gibanja. Ne. Ampak rezultat je končen. Ja, pa ni nudno. Tukaj imamo, tle, mislim, to je pač del mojih bodočih pisanj in knjig. A govorijo o zamrznitvi kakšni? Ne. Govorim recimo o tem gibanju imortalistov, ne, to so ti, ki verjamejo v nesmrtnost in so zelo močni in imajo eno zelo lepo razmišljanje, namreč ideja njihova je, da je smrt izbira, ne, in da v bistvu, če pozitivno misliš, oni verjamejo zelo v to moč pozitivnega mišljenja, potem se lahko smrti izogneš. In zdaj, kadar nekdo od njih pa umre, ne, potem pa ugotvijo, da v zadnjih mesecih se je že videlo, da se mu je to pozitivno mišljenje zgrnilo. Za njih pa še vedno velja. Ker potem imaš tukaj njihovo razmišljanje, da lahko vplivaš, da boš umrl, ne, ima neke empirične primere. Ne. Poznamo v Južni Ameriki, poznamo recimo plemena, ne, kjer recimo je njihov vodja, svečenik, recimo je človek, ki veliko krat zna premakniti čas svoje smrti do trenutka, ko je izbran recimo njegov naslednik. Ne. Da, mislim, to poznamo tudi pri nas, ne, nekdo je na smrtni posti, pa bo še potegnil tisti teden ali pa več, preden da bo prišel recimo, ne vem, ljubljeni sin iz poti. Ne. To so prav nadnaravni momenti. Ne. Potem imamo seveda tudi to neko novo idejo nesmrtnosti v genu. Ne? Ideja, da če bo nek genski material, potem bo tvoji smrti spet uporabljen, mogoče boš spet zaživel na nov način. Seveda, kot ste vi omenili, so ti, ki se zamrznejo, danes ne več celega telesa, ampak samo glave, ne? Ker ideja je prvič je zmanjkalo prostora. Ne? V teh hladilnicah niti prostora več za cela telesa. Zdaj razmišljajo, da bi neki mogoče v Rusiji pa v kakrih drugih državah najeli prostor. No, ampak druga logika je, da smrznejo samo glave, ki ideja je, da ko se boš na novo urodil, ne boš imel tega starega telesa. Ne. Jaz mislim, da tudi glave ne bi imela zbudila. Ampak ideja sveda je tudi odzadje, da ne bi možgani bili tisti center telesa, ki ga hočeš ohraniti, pa mislim, da možgane alzheimerske najbolj tudi nočemo imeti, potem, ko se na novo rodimo. Vidimo, da je ta izbira včasih povzroča kar komične učinke. Je to dobro. Ne zgolj, ko smo preslišali nekih žalostnih občutkov, prisiljeni izbiri, ampak tam ne gre za to, da za izsiljeno izbiro človek mogoče lahko reši sebe, svoje resnice pa ne. To je tisto temeljno spoznanje, ali kako? Ja, mislim, da tudi sebe ne reši. No, tako da, mislim, tukaj pač posameznik dejansko ne more nadzorovati. Zato je ta ideja izsiljene izbire pravzaprav ključna. Ne? In jaz jo uporabljam kot veliko bolj resno, kot pa kakršnekoli razmišljanje o racionalni izbiri. Ne? Zame je racionalna izbira nek moment komičnega, ko verjamo v neko svojo moč. Na koncu se izkaže, proti koncu pogovora smo namreč že, bojo na voljo še kakšna vaša vprašanja. Tudi demokracija bo. Ja, tudi možnost izbire bo. Da, pri izbiri, potem ko smo se za nekaj odločili, v bistvu hkrati s tem tudi izgubimo. Kar je paradoks. Ja, to je, zame, ko sem raziskovala to temo izbire, mi je bilo to tiste najzanimivejši moment, ne, ko sem ugotovila, da je ta tesnoba v izbiri zelo povezana z strahom pred izgubo. In sicer izgubo, prvič seveda življenja, če ostaneva še na tem, da imaš pravzaprav vedno možnost izbrati tudi svojo lastno smrt. Ne. Drugič, da je pravzaprav smrt ni izbira, če se vrnemo nazaj, seveda ostaja tista traumatična točka brez vrnitve.
istočasno pa na nek način še vedno upamo, da najdemo načine, kako to tveganje preprečiti. Ne? Zato so dan danes tako zelo v porastu razne teorije predvidevanja. Se, če pogledamo na trg, ekonomski trg, mislim, mi že zdaj desetletja mislimo, da rabimo samo še malo izpopolniti kompjuterske programe, pa bomo vedeli, v kaj recimo investirati. Ne? To je to še vedno gonilo finančnih trgov, ta predvidevanje prihodnosti in igranje z neko strašno prihodnostjo. Potem, kot sem rekla, v medicini, vsa logika genetskih raziskav, nevroznanosti je dan danes v predvidevanju. Kdaj bomo, kaj bomo ugotovili. Ne? Seveda, ali želimo recimo vedeti to, kar že lahko predvidevamo, to je pa zelo veliko vprašanje. Ali želimo vedeti, da bomo imeli čez 10 let Alzheimer, kar recimo mnoge raziskave te dan danes lahko kažejo. Ali želiš vedeti recimo nek problem genetski, ki ti lahko prenese bolezen ali ne. To je spet novo vprašanje. Vprašanje izgube je tisto, ki se mu posameznik zelo poskuša izogniti. In zaradi tega danes ne želi izbrati, ne? Ker ne sprejema tega, da je vsaka izbira povezana z izgubo. In seveda ne samo izgubo tem, da ko izberem eno pot v življenju, izgubim možnost izbrati druge, ko izberem, ne vem, enega partnerja, eno kariero, izgubim možnost izbrati druga. Gre tudi, da se bojimo same izgube v tem smislu, da seveda tisto, kar koli smo že izbrali, je na nek način veliko krat tisto objekt, ki nas bo potem radikalno razočaral, ali pa bomo imeli občutek, to ni to, ne? Še posebej, ko gre za takšne izbire, kjer smo pač izbiralci, potrošniki. Potrošništvo namreč temelji na želji, želja mora ostati nezadovoljena, vedno moramo občutek imeti, da je nekaj še za vogalom, kar je boljše, kot do tistega pridemo, mora obstajati neko radikalno razočaranje, da bomo iskali nekaj novega in podobno. Ne? In tukaj seveda je izbira vezana na izgubo, posameznik pa se s to izgubo vedno teže sooča. Ampak izbira pokopa pa še zmeraj ostaja, pogreba. Ja, to pač je nova tržna niša, kot sem opisala na koncu knjige. Ne? Nažalost povzroča zelo veliko snop in občutkov krivde. In spet ni samo slovenski fenomen, ampak tukaj seveda nažalost je tudi ta industrija začela delovati kot en velik supermarket. In jasno, da mislim, da smo posamezniki tudi tukaj ves čas naslavljeni kot potrošniki. Občutek krivde, tesnoba zaradi določene izbire, nasploh izbire, zaradi tega, ker potem razmišljamo, sem se prav odločil, kaj bi bilo, če bi se odločil drugače, kako bi se stvari odvijale ali v preteklosti, ali kako, kaj to pomeni za prihodnost zaradi tega. Ne? Ja, in prav to nenehno danes posameznik razmišlja, kaj bi bilo, če. Ne? In seveda ves čas nek občutek izgube, nek občutek, da si nekaj zamudil. Ne? To je zelo seveda povezano tudi z našim narcizmom, tako imenovane recimo baby boomerske generacije, pa tudi novih X, Y, kaj so že nove generacije, ki so zelo vezane na to, da so bile naslavljene, da smo bili naslavljeni kot individualisti, kot tisti, ki imamo neke osebne pravice, ki imamo pravico do užitka, ki življenje merimo glede na neke koncepte, abstraktne koncepte sreče, ki smo bili bombardirani z mediji, ki nam slikajo idealno telo, idealno ljubezen, užitke in podobne. In seveda smo bili nenehno naslavljeni kot potrošniki. In ta posameznik je tisti, ki pa pravzaprav zaradi teh izbir temelji, ne, trpi. Posameznik, ki ima relativno malo možnosti za izbire, če pogledamo tretji svet, ima precej drugačne zagate. Čim se mu pa recimo ekonomsko stanje malce izboljša, se sooča z zelo podobnim. V bistvu izbira potok namen potrošništva. Absolutno. In kot sem na začetku dejala, je subjekt izbire v bistvu potrošnik. Nažalost je ta potrošnik s temi vsemi ideologijami izbira tako pasificiran, da pozablja na družbo okrog sebe in se ukvarja s sabo, s svojimi zagatami. In to je tisto, kar je pravzaprav kritika, ki jaz mislim, da je potrebno nadaljevati. Ne? Moja knjiga v bistvu gre v kritiko ideologije izbire, ne gre v kritiko samega elementa izbire, gre pa v to, da je potrebno o izbiri razmišljati kot politični izbiri
kot družbeni izbiri in veliko manj kot potrošniški individualni izbiri. Hvala lepa. Kakšno vprašanje iz očinstva, prosim? Pogrešam eno točko, ki se mi zdi zelo pomembna, namreč izbira današnja, ali imeti otroka ali ne. Zakaj? Ker eno ključnih vprašanj je preveliko število prebivalcev na svetu, drugo je pa jasno nepravična distribucija dobrin. In recimo, vedno imamo v zavesti eno izjavo prijatelja Arneja Hodaliča, ki prav, jaz otroka nisem hotel imeti, zato ker nočem, da pride na ta svet, kakršen je. In to so zelo težke besede, ki dajo človeku zelo razmišljati. Druga zadeva je, vi ste se tega dotaknili ekoloških katastrof, jaz imam že skozi v planu, ampak skozi pozabim. Mislim, da je bil ekonomist Malthus je dejal, da se prenaseljenost, mogoče tudi sistemi, urejejo v bistvu samodejno z ekološkimi katastrofami, z boleznimi, vojnami in revolucijami. Vi ste omenili samo ekologijo, ampak tako, kakor se zadeve gibljajo, jaz vedno bolj pritrjujem Malthusu. Tako da sta tle na dva sklopa, vse je pa jasno povezano. Lepa. Ja, glede... Prosim, lepo, sicer ima pa mikrofon za občinstvo, gospa direktorica. Prosim. Glede tega vašega vprašanja, imeti otroka, ne, jaz imam v knjigi eno poglavje o tem in v bistvu je to absolutno zagata na individualni ravni, se tudi, recimo, zelo veliko žensk danes s tem ukvarja, s kom imeti otroka, na kak način, kdaj je pravi čas in v bistvu lahko rečemo seveda to, kar ste vi omenili, da gre za prenaseljenost, je drug zelo ključen moment, seveda danes je pač drug moment tudi to, da zelo veliko posameznikov se ne odloča, da ima otrok ali pa se odloča samo za enega, zaradi vprašanja kvalitete njihovega življenja. Otrok je dojet veliko krat tudi kot neka omejitev svobode, zmanjšanje užitkov, prostega časa, posvečanje karjeri in podobno. Tako da moja tema, ki jo obravnavam v knjigi, gre pa bolj na osebne zagate, ko se posameznik odloča imeti ali ne na otroka, glede na to, kako je bil on sam željen, pa kako si predpostavlja, da je bil življen. Zelo veliko ljudi, ki recimo imajo občutek, da so zagrenili življenje svojim staršem, se bojijo imeti otroka zaradi tega, da se ne bi podobno zgodilo tudi njim. Še vprašanje o ekologiji? Ja, z vami se strinjam vsekakor, da je treba razpravo o ekologiji razširiti tudi na teme, ki ste jih omenili, tako da tukaj nimam kaj dodati. Ja, prosim. Težko pridem. Vse v redu. Hvala. Torej, hvala za zanimiv pogovor. Mene pa zanima, torej, samo eno bolj mogoče tehnično vprašanje in korak pred temo izbire. Namreč, v knjigi večkrat nastopajo, torej v vaših knjigah večkrat nastopajo neurotičarke, psihotiki, obsesivni psihotiki, neurotiki. In me zanima, torej, koga naslavljajo ti psihotiki, neurotiki in neurotičarke, torej ali so to klinični primeri, ali so to mogoče neki toposi psihoanalize, mogoče metafore, s katerimi sporočate, da nas ima v oblasti nekdo drug pri izbirah. In mogoče je povezano vprašanje, torej avtori, ki pišejo v tej smeri, ki jih je veliko, ki si mogoče rečejo psihoanalitiki, ali izhajajo iz kliničnih praks, medicinske prakse, ali je to postalo nek topos psihoanalize in v bistvu ti, ki govorijo o psihotikih, neurotikih, neurotičarkah in tako dalje, pravzaprav nimajo kliničnih izkušenj, torej psihoterapevtskih in tako dalje, ampak predvidevajo glede na material od Freuda dalje. Ja, hvala za vaše vprašanje. Seveda, freudovska in polfreudovska, posebej lakanovska psihoanaliza sta zelo prisotne
v mojem delu. Glede kliničnih primerov, večina teh primerov, ki jih opisujem, so primeri, ki so jih obravnavali moji prijatelji. Ne. Jaz zelo močno veliko sodelujem z Centrom za Freudovsko analizo v Londonu. Sem tudi pri njih predavateljica, tako da večkrat predavam v njihovi šoli za formiranje psihoanalitiko, pa tudi za splošno javnost, to so taka javna predavanja. Ne. In imam zelo, zelo veliko stikov z psihoanalitiki, ki pač dnevno delajo kot praktiki. Ne. In imamo eno zelo, mislim, da dobro kolaboracijo. Jaz nisem klinik in tudi nisem imela te želje, ampak velikokrat, ne vem, rekla, mi kliniki pomagajo s tem, da mi pač pomagajo, da mi povejo o svojih, recimo, primerih ali pa da se pogovarjamo o spremembah, ki jih oni opažajo na kauču med svojimi pacienti. Potem, ko recimo jaz jim lahko dodam nek drug pogled, mogoče bolj sociološki pogled na zagate, s katerimi se oni manj ukvarjajo. Zato je naše sodelovanje zaenkrat pokazalo se za zelo dobro. Ne. Ne zdi se mi nujno, da bi recimo mogla imeti svojo lastno klinično prakso, da bi lahko iz nje dobila primere, s katerimi poskušam osvetliti nekatere zagate, o katerih na teoretski način razglabljam. Ne. Te kategorije nevroza, psihoza ali pa tudi perverzija seveda izhajajo iz klasične freudovske teorije in recimo druge psihoanalitične šole bi mogoče uporabljale drug vokabular. Ne. Tukaj je zame ta teorija še vedno dosti uporabna, čeprav seveda so določeni koncepti, ki so zastareli in ki jih je treba na novo premisliti in ki so tudi že bili na novo, recimo, definirani. Prosim. Jaz bi se pa na dveh sekvencih dotaknil vaše debate in sicer to gledal fokus, skozi fokus, na eni strani je izbira, na drugi strani je neizbira. In kaj neizbira pomeni? Neizbira pomeni, da se stopnja patriarhalnosti dviguje in stopnja avtonomnosti zmanjšuje. To pomeni, da je erozija inteligence. Tako da tiste dileme okrog izbiranja so manj problematične, kot pa opustitev izbire. Zato, ker je neizbira v tesni povezavi z nasiljem. To bi bil en segment, drug segment je pa tam, ki ste rekla, deklica je naredila vse, pa je nesrečna. Jaz bi vam z osebne izkušnje povedal, en pa imel srečo sem človeka na dve fakultete, pa ga najdem za blagajno in pravi, se rekel, je to že redna zaposlitev, je rekel, ne, iščem kaj boljšega. Sem pa, pa sem pa, nekaj po stranu gledal, pa sem pa rekel mu, paste, tiste stvari, ki vam grejo najtežji, vas najbolj razvijajo. Zato, ker tam se treba potruditi. In vi, če izbirate, se otepate dela, se zatekate v Lenovo, je vaš vlak za ekspertize že odpel. Ne bote nikoli ekspert. Vsaka dela se bo celota. Ne izbirati delo. In tisti, ki izbirajo delo, so zmeri nesrečni. Zato, ker premalo razširijo svoje obzorje. Ker široko obzorje pa pomeni več izbire in boljše izbire. Hvala. Ja. Hvala za to vprašanje, ne, ker bom rekel, da se strinjam z vami z prvimi opaskami, recimo povečevanje patriarhalnosti. Tukaj se tudi sama seveda se na nek način čudi, kako bojo mlada dekleta recimo prevzemala neke patriarhalne momente, celo v času, ko upamo recimo, da je feminizem pa razprava o enakosti spolov že nekje dosegla neko splošno populacijo, vsaj upamo lahko na to, čeprav seveda naša prva akcija prejšnje oziroma zdajšnje še vlade je bila ukinitev urada za enake možnosti, ker smo menda že ujeli enakost. Ampak istočasno seveda se
se strinjam z vami, da obstaja tudi ta zagata, pravzaprav ne izbire. In drug primer, no, tak, ki ste ga dejali, posamezniki, ki pač recimo nenehno si mislijo, da bojo lahko izbrali nekaj drugega, istočasno pa nimajo neke recimo širine, so veliko drugo vprašanje. Zdaj, ob tem, kak, ali imamo danes več širine ali ne, so zelo velike debate. Danes lahko posameznik zelo hitro dobi informacije na internetu, v literaturi in podobno. Istočasno pa opažamo radikalno povečanje nezmožnosti koncentracije. Ne. Danes posameznik skoraj ne more več sedeti s knjigo in ne do konca prebrati. Celo recimo filma, ki ga gleda, ne more ga gledati do konca. Ne. Če mu je film všeč, bo takoj šel na računalnik, pa bo povedal, ne vem, na Facebooku, da je to fajn film. Potem bo pogledal še na Twitterju, ki je pisal. Pa bo pogledal še sporočila na telefonu in vmes bo že pozabil gledati film, ki mu je pravzaprav bil všeč. Ne? Opažamo to tako razpršenost pozornosti, da istočasno delamo pet stvari hkrati, pa pravzaprav nič. Ne? In ob vseh plejadi informacij, ki jih imamo, postajamo na nek čuden način bolj neumni. Ne, in to je tista žalost, ne, kjer se z vami strinjam, ne, da si ne ustrimo duha, ne, in da tudi veliko krat obupamo in to je problem mladih, kar ste vi dejali, ne, da hitro obupajo, hkrati pa sanjajo o tem, da nekaj še obstaja kot možnost. Ne. To sem pred časom, že pred leti opazila kot del ameriške ideologije, ne, ker ameriška ideologija recimo ves čas temeljila ne samo na tem, kar pišemo v knjigi, da lahko vsak uspe, pa da ima vsak možnosti, pa da vsak lahko obogati ali kaj tako. Jaz sem ga opazila celo tako v nekem zanikanju staranja. Ne? Jaz sem v bistvu zelo veliko razliko videla med našimi pogledi na staranje in ameriške. Ameriške, recimo prijateljice stare 60, 65 let, imajo še vedno občutek, da je vse še samo, vse je še možno. Ne? Kar je na nek način lepo, ko gledaš to eno naivno, zaupanje v pravno skoraj nesmrtnost. Ne? Istočasno je pa veliko krat ena velika iluzija. Ne? Najbrž s to tvojo pesmijo, ki se citiramo, da niš nimamo kaj za izbrati, smo tukaj bili mi bolj pesimistični vedno. Ne? In za naš slovenski prostor v bistvu izbira kasnej prišla kot zagatna, kot pa druge. Mogoče no, vezam seveda to na bivši socializem in podobno. Še kakšno vprašanje, prosim? Ali pa odgovor. Ali pa odgovor, ali pa pomislek. Razmišljanje? Če ne bi se... Še eno vprašanje. Bolj iz zgodovinske vode. Kaj mislite o slovenskem jeziku, torej, da smo skozi zgodovino, torej, da so Slovenci izbrali slovenski jezik kot neko referenčno točko za našo samo identiteto oziroma za postajanje političnega subjekta, recimo vodnik pa Cojs, pa, ne, torej, od razsvetljenstva dalje, pa potem sredi 19. stoletja, pa potem v Jugoslaviji, pa potem še leta. To sem vse videl. Vedno je figuriral torej slovenski jezik kot neka odločitev, tista na podlagi, katere imamo Slovenci neko pravico. In torej, kaj bi lahko rekli glede te izbire in kaj smo s to izbiro slovenskega jezika izgubili, ta tako imenovani incestuozni objekt, karkoli. In kako se mogoče to pozna, če se pozna. Ja, najbrž glede na zgodovinski kontekst je šlo vsekakor za ene točke poguma, za pač ustrajanje recimo v tem, da oblikuješ nek majhen jezik, da se tudi ne predaš recimo večjim jezikom v bližini. Ne bi rekla, da smo nujno kaj izgubili, ne? Mogoče zgubljamo zdaj, ne? Če opažamo dan danes, v bistvu zelo zgubljamo vero v svoj lastni jezik. No, zelo malo je nekaj dela na tem jeziku, če pogledam recimo področje znanosti. Ne?
na celem področju znanosti moraš v bistvu pisati v tujih jezikih, objavljati v tujih jezikih. Tudi pri nas recimo dobivaš točke samo, če so objavljeni v tujih jezikih. Predvsem, če jemljam na družboslovje, humanistiki malo manj, ampak družboslovje in druge znanosti. Tako da razprava je tukaj že ali ne na nekem delu slovenski jezik zaradi pač globalizacije, v kateri smo opeto, na teh obrobjih odmira. Ne. In tudi mislim, da v šoli ni zelo velikega poudarka o tem, v bistvu delati na slovenskem jeziku ali pa biti ponosen, da pišeš v slovenskem jeziku. In najprej bo tega vedno manj. Mislim, da angleški jezik res postaja tako zelo dominanten, poleg tega pa še ostali jeziki, ne vem, kitajski, španski, da najbrž v prihodnje preživetje tudi takšnega jezika kot slovenski bo spet vprašanje. Poznamo druge narode, kjer blazno veliko jezikov umira dnevno. Ne? Mislim, to so mehni jeziki, ampak ohranjanje malih jezikov bo najbrž ostalo kot neka kurioziteta, bolj kot ne. In mislim, da nas tudi to čaka. Hvala lepa, sem se že ustrašil, da je to vprašanje na začetku. Poleg tega tudi romanopisci pišejo, slovenski romanopisci pišejo v angleščini že romane, ker se bo splača. To takoj pogodiš na tuji krk in sploh ne treba prevajati. Ja, prosim. Ja. Mislim, vse ste še privolili, ne, za to. Čisto eno kratko vprašanje. Kakšna, če ste razmišljali, kakšna bi bila izbira v sodobnem tem virtualnem svetu, ki bo naslednje stoletje, ki bo možnost tudi izbora igranja različnih vlog, ki bomo potem dobili kot odhod v neko multimedijsko hišo, kjer boš lahko dobil kakršnokoli vlogo, ne, ki boš potem se zatekel v ta svet. Ne. A to mislite o tehle igrah, kot so Second Life? Ne, to bo čisto sodobni, kjer boš imel že možnost v bistvu zatek v ta virtualno življenje, ne? Bek iz tega, kjer boš odigravo kakršnokoli vlogo, boš imel kjerokoli osebnost tudi. Ne? Ja, mislim, da to je realnost, ne? In jaz mislim, da vse te tudi načini, da boš recimo lahko televizijsko, ne vem, televizijsko vdajo, ki jo gledaš, lahko si sam oblikoval, kako se bo končala, ne? Da boš tudi tukaj recimo lahko avtor se odločil, kako recimo, kakšno bo finale neke recimo ljubezenske zgodbe, dober ali slab, da boš avtor. To je tisto, kar bomo imeli v prihodnosti. Najbrž pa ne bo tako zelo katastrofično, kot si predstavljamo. Jaz mislim, da jaz nove tehnologije ne sprejemam kot nekaj, kar bo nujno slabega. Ne? Velikrat odpre tudi neke možnosti za novo kreativnost in recimo zato tudi nisem zelo velik kritik računalniških igric, čeprav recimo jih sama kot mati omejujem, ne? Tukaj sem policaj, ampak vseeno vidim pa, da so recimo manj nevarne, ta virtualni svet, v katerem recimo naši otroci veliko bolj živijo kot mi. Ne? Jaz recimo še nisem rasla gor z računalniškim igricam, vsi danes pa. Ne? Otroci pravzaprav zelo hitro znajo ločiti med tem, kaj je virtualno in kaj je realno. Ne? Zato tudi niso te igrice tako zelo jih pripeljale do večjega nasilja. Ne? Veliko se bolj bojijo poročil, ki jih gledajo na televiziji, tistega realne, ker vejo, kaj je recimo realno nasilje, kaj je pa tisto virtualno, kjer se pač recimo samo igraš. Hvala lepa za odgovore, gospa Salica. Hvala lepa vam, da ste prišli in na dosvidenje ob naslednjem srečanju.